pozdravljeni v tokratnem delovnem podkastu o politiki. Moje ime je Suzana Kos, kolegica Barbara Ražen, pa so tokrat povabili v studio Marka Balažica, predsednika Slovenske ljudske stranke. SLS je zunajparlamentarna stranka, je najstarejša stranka v državi, je pa krati tudi stranka, ki že tretji mandat ni uspelo prestopiti parlamentarnega praga, je pa v tem trenutku zanimiva, ker jo v svoje, pod svoje okrilje vabita tako Janševa SDS, kot tudi Toninova NSI. Njeni predstavniki pravijo, da je potrebna na desnici oziroma desni sredini prenova, tako organizacijska, vsebinska in tudi kadrovska. Hvala, da ste se odzvali na enemu vabilu. Hvala, da ste prišli. Hvala tudi vam in najlepša hvala za vabilo. Se veselim današnjega pogovora. Nam boste razkrili marsikaj, kaj se dogaja na desnem polu? Lahko, seveda. Boste... Jaz sem zmeraj deloval transparentno, tako da tisto, kar mislim, ponavadi povem, mogoče to za politiko ni najbolje, ampak tudi ta, prav. Dobro, kako daleč ste pogovori za Evropsko listo? Z obema strankama. NSI na eni strani in drugi SDS. Res je, da je držijo navedbe, da je prišlo kar nekaj ponudb na mizo. Zdaj smo v tem, da delamo to refleksijo, kako bi se te stvari sestavljale oziroma kako bi izgledale. Predvsem pa ni še nič odločenega na nivoju stranke. Mi sami odločamo o tem jeseni. Do 15. septembra imamo tako ali tako postopek evidentiranja kandidatov. 2. Septembra bomo imeli tudi klauzuro na to temo in takrat se nadejam, da bo kaj več znanega oziroma da se bodo člani izvršilnega odbora in kasneje tudi sveta stranke odločili, v katero smer bomo zajadrali. Dajte malo pojasniti, kaj ste rekli, delate refleksijo, se pravi, da preračunavate, kaj bi bilo boljše, kaj, da bi se recimo, kar, o čem razmišljate, ko reflektirate? Jaz vedno razmišljam naprej, par korakov naprej. Ne samo to, mene osebno zanima zmaga desnice oziroma absolutna večina desnice v Sloveniji, ki je, če se spomnimo, ni bilo že od leta 96 naprej. Takrat je nazadnje imela desnica večino, če govorimo o teh razmerju moči, ki jih imamo v Sloveniji, pred levico. In kaj je treba narediti, da pridemo do tja, je v bistvu veliko vprašanje, s katerim se noben zares ni ukvarjal zadnjih 10-15 let. No, pa ravno NSI, ne, pravijo, no, in predstavniki NSI govorijo, da je potrebna prenova, ne, na desni sredini. Recimo, če povzamemo to, kar govorijo, ne, vsebinska, organizacijska in kadrovska, pri kadrovski je zagotovo to, da si ne želijo Janeza Janše na čelu SDS-a, čeprav se, ker pravijo, da ne bojo več šli v koalicijo SDS-jem, če ga bo vodil Janša. Ampak vi ste to ukvarjeni z drugimi strankami. Jaz se tudi praviloma se ne ukvarjam z Novo Slovenijo ali pa z SDS-om, ampak s tem, kaj lahko v SLS-u doprinesemo v ta politični prostor. In kaj je tista svežina in kaj so tisti koraki, ki jih lahko mi sami naredimo. Se tu, če analiziramo obraze, tako imenovane desne sredine, ne? Se kdo pa je zares pravi novi obraz. Vsi te obrazi, ki se tudi zdaj vrtijo, so nekje že 20 let na politični sceni. Sebe bi lahko kvečemo označil za nov obraz, ne? Ko sem lani zajadral v to politiko in stopil v te čevlje. Ampak veste, mene zanima ta uspeh, rezultat, mi imamo težave globalno v Sloveniji. Imamo, naš celoten politični spektr je zamaknjen v levo. In vse probleme, ki jih hočemo reševati, jih rešujemo s to nihajko še vedno še bolj v levo. In ni tega normalnega, bom rekel, nihanja med levo in desno politično sceno, zaradi tega, da se določene stvari malo ravnotežijo, da se na določene stvari gleda drugače. In jaz mislim, da je to tisto, kar je najbolj boleče. In tukaj bi mogli se bolj potruditi, da bi bilo to. Po drugi strani, oprostite, ja vidim, imamo pa še ta problem, da imamo, da je velik te žlehtnobe. Veste, tisti, ki je zmagovalec, nima te velikodušnosti zmagovalca, da povabi tudi tistega, ki je bil mogoče v samem procesu poražen, ga povabi za mizo, pa reče v redu, dajmo zdaj se pogovoriti, kako bomo urejali stvari, ampak je vsak petelinček na kupčku gnoja, če temu lahko tako rečem. Kar pa jaz pri sebi opažam, gledajte, govorimo o širini, govorimo o generacijski prenovi, govorimo o obgledanju na politiko malo drugače, kot se je delalo do zdaj. Očitno smo v neki zagati in to zagato je treba presekati na ta ali pa na drug način. Ok, če se navežamo zdaj mogoče na te nove obraze, mlajšo generacijo, mislim, da to skozi nekako poudarjate. Poznate te izsledke javnomnenjske ankete, ki jo je naročila NSI in kaže, da bi skupna lista na evropskih volitvah lahko, mislim, da presegla 20%
Ja, so mi znani zelo rezultati. Zelo kratko. Skupaj, ja, so mi znani rezultati in to jemljam kot nek, bom rekel, širši izraz zaupanja oziroma tudi znaka ljudi, da si želijo vendarle neke take pozitivne spremembe tudi na našem koncu političnega spektra. In kar pa je, mi moramo pa delati, da jim pač omogočimo, da se bodo omogočimo, da jim nekaj lahko ponudimo, ne? Da se ljudje lahko lažje odločijo, zakaj bi ravno za nas obkrožili. Ne? Jaz mislim, kaj da zdaj, lahko ponudite? Jaz mislim, da je zdaj ta slovenska politika je zaznamovana s tem, da se zmeraj odločamo proti nečemu. Ne? Ampak se mi zdi, da je zdaj bilo že toliko nekih reality checkov tekom te politične geneze moderne slovenske demokracije, da enostavno ljudje počasi spoznavajo, da mogoče pa nas zanima, kaj bi ljudje radi naredili. In kaj lahko Slovenska ljudska stranka prinese za mizo, definitivno največjo kredibilnost imamo na področju kmetijstva, to sami vidite, področje hrane, to je naša tema in zaradi tega, ker nas ni v parlamentu, ta tema mnogokrat izpade iz javnega diskurza, potem obrtniki, tisti, ki ustvarjajo z rokami, pa tudi po drugi strani še en temelj, ki so se ga pa desne stranke ponavadi izogibale, pa temelj trajnosti, ki ga pa jaz imenujem kot najbolj konzervativnega od vseh možnih. Zdi se zaenkrat, ne, da je, mislim, da se temu odgovoru izogibate, zdi se zaenkrat, da je temeljno vprašanje na desnem polu ali pa desnem sredinskem polu sodelovanje SDS pod vodstvom Janeza Janše. Vi delite mnenje z Toninom in vodstvom NSI-ja? Glede, jaz spoštujem, da se mora Janša omakniti. Jaz spoštujem demokracijo. Zame je tisti, ki zmaga, dela določene stvari najbolje. In tisti, ki je, bom rekel, relativni zmagovalec, ima potem seveda tudi vso legitimnost, da se stavlja takšne ali pa se drugačne pravi, koalicije. Se pravi, ne delite tega mnenja. Jaz teh težav nimam. Po nasprotnem mnenju, tako kot sem že prej rekel, se ne ukvarjam z drugimi strankami, ampak gledam pri sebi, katere procese lahko izboljšam, zato da bom boljši kot ta politični, bom rekel, tako imenovani zaveznik. Ni pa, je pa tudi javno, kar sem tudi že večkrat tudi obelodanil, gledajte lokalne volitve, ki sem bili priča. Jaz sem večkrat oba moja sogovornika na tako imenovani desni sredini pozval, naj si vendar ne skačemo v zelje in delamo škode drug drugemu na terenu, ampak skušamo najti način sodelovanja. In te pripravljenosti ni bilo z ene ali pa druge strani. Tako da tukaj mora predvsem marsikdo pogledati najprej sam vase si nastaviti ogledalo in potem govoriti, v katero smer bomo šli. Zdi se, da je Janša morda celo ocenil, da mu manjše stranke, zunaj parlamentarne stranke, jemljete prevelik odstotek glasov na parlamentarnih volitvah. Šrot in Kangler sta se mu že pridružila v zameno za sodelovanje na evropskih volitvah, čeprav razumemo, to zahteva tudi od vas. Drži? Drži. To ni skrivnost. Celo Janez Janše to sam v enem izmed intervjuje povedal, če se ne motim. Kar mene bolj skrbi, ne? Veste, glasovi, kar se je boleče pokazalo pri projektu Povežemo Slovenijo, glasovi manjših strank oziroma tudi z večjimi strankami se enostavno ne seštevajo. In kdor misli, da bo recimo, če bo pohopsal vse te manjše stranke, ki so nekje na delu političnega spektra ali pa te manjše liste, pa na koncu pričakuje, da bodo vsi te glasovi prišli k njemu se hodomoti. Se pravi, to je vaš odgovor SDS? Ne, naš odgovor, pri nas sem že prej rekel, da organi niso še v ničemer odločali. In jaz bom spoštoval vsako odločitev mojih organov in pač delal v dobri moči z njimi. Kar se pa tiče tega, je pa seveda treba vprašati, v katero smer bi radi šli. Ampak kot rečeno, mi smo verjetno ena izmed najbolj demokratičnih strank. Moja beseda na koncu dneva ni tista beseda tirana ali pa absolutista, ampak v pomembnih stvarih odločamo skupaj. In če bo odločitev organov taka, da se pač vidijo neko zgodbo z SDS-om, ja, seveda bomo šli tudi v to. Ampak seveda, še raje, dajmo pogledati v sebe, kaj imamo mi močne stvari, katere so naše prednosti in dajmo te stvari optimizirati. Drugače pa imate izkušnje že o tem, kako je težko sodelovati ravno v okviru gibanja Povežimo Slovenijo. Ne? Bili ste tiskovni predstavnik te koalicije predvolivne in menda, da ste se kregali tudi v takšnih stvareh, kdo bo, se niste mogli dogovoriti, kdo bo šel, na kakšno soočenje in to, ne samo vsebinskih, tudi. Precej trenje bilo, to je res, ki se mogoče niso videla toliko na vzven, oziroma, bom rekel, so se podzavestno začutila nekje pri volivcih in zato tudi potem ni bilo te legitimnosti, ki bi se poznala pri političnem rezultatu. Jaz vsaj osebno, z mojega vidika lahko rečem, da
verjetno v tako vlogo nekega javnega govorca brez neke legitimnosti funkcije ponovno ne bi šel. In je verjetno tudi to ena izmed odločitev, zakaj sem danes tu, kjer sem. Oziroma, zakaj sem potem se odločil za izziv vodenja Slovenske ljudske stranke. Tam si imel določene ideje in tisti, ki so bili predsedniki, tisti, ki so imeli notranjo, bom rekel, notranjo hierarhijo, so te enostavno povozili pri določenih idejah, ki bile mogoče koristne. Kar pa je bil, vsaj če se mene vpraša, največji izziv gibanja Povežemo Slovenijo, pa da je bila neka nova zgodba s starimi obrazi, kar se pa ne dela. Glejte, sej, pogledajte zdaj mogoče Anžeta Logarja, stavki gibanja Povežemo Slovenijo in stavki platforme sodelovanja so praktično enaki. Kaj ste član tega društva Logarjevega? Ne, nisem. Zakaj ne? Zaradi tega, ker smatram, da kot predsednik politične stranke lahko doprinesem drugače k civilni družbi. Težko se vidim, ne vidim, da bi se te stvari nekako prepletale. Oziroma se prepletajo na drugih nivojih. Mislim pa, da kot član društva, kot član predsednik politične stranke se mi ne zdi higienično. Imate pa stike? Ja, seveda. In? Kakšen je njegov načrt? Kaj bo naredil? To mislim, da vam lahko odgovori Anže Logar najbolje, ker sam. Jaz bom tako rekel, kar cenim pri njemu je, da ima neko vizijo, da ima neko željo, kako bi te stvari rad uresničil, da ima tudi neko energijo in da se pomika v pravo smer. In se na vse zadnje smo ga zato tudi podprli kot prva stranka na predsedniških volitvah in to sicer v prvem krogu, ko je bilo to še nepopularno, potem ste lahko videli, da v drugem krogu je prišel marsikdo zraven, ampak takrat, ko je bilo pomembno, smo mu to podporo dali. In to pomeni, da iz tega lahko sklepate tudi, kakšen je najin odnos oziroma v kakšnem odnosu smo strankarsko. Kako si pa zdaj razlagate to vabilo Mateja Tonina, Anžetu Logarju, naj sodeluje z njim, sploh glede na to, da je znano, da v tistem času, posebej okoli predsedniških volitev, niste bila v dobrih odnosih. Je to v bistvu pravzaprav... Ne bi rad analiziral teh vzgibov oziroma to analitično pot sem pustil za sabo. Že pred časom, kar jaz lahko rečem z mojega vidika je, da vsaj osebno mislim, da se teh stvari ne dela tako javno, kot se dela. Te stvari se nekje... Se pravi, da je to PR igra? Ne bi ravno označil to za PR igro, ampak jaz bi rekel, da se raje najprej dogovorimo o vseh izhodiščih, potem se pa javno pošilja taka vabila okrog. Jaz mislim, da je tukaj še precej nedorečenega ali pa nedogovorjenega. A mislite, da obstaja možnost, da bi šli vi pa Logar skupaj na evropske brez NSI? Ne vem, ker veste, to so. Ker sem zdaj, da ste kritični do Tonina, pa ne do Logarja. Jaz sem kritičen do vseh, jaz imam to težavo, da sem velikokrat hudičev advokat v marsikateri zadevi. Ne? In to vem, da mi marsikdo od politikov, ki smo naravnani temu, da vendar raje slišimo hvalo tudi za meri, ampak ne, glejte, mi operiramo, mi damo karte na mizo in se pogovarjamo. In tako je tudi pri teh sodelovanjih in kakršenkoli dogovor bo na koncu, ga bomo spoštovali med nami. Bomo pa videli, v katero smer bo zapeljalo. Jaz sem že večkrat ponovil, ni to samo Matejeva ideja, generacijski prelom, drugačen način dela, premik od tega, kaj, ne koga ne bi, pa kaj ne bi, ampak kaj bomo naredili dobrega, da bo naprej za Slovenijo bolje in da ohranimo ali pa izboljšamo to blaginjo, ki jo imamo. Če vas pa prav razumemo, pa je v vsakem primeru na mizi sodelovanje. Sami verjetno na evropske volitve ne greste. Drži, to zadnji dve izkušnji sta pokazali, da je to nek način, ki prinaša tudi rezultat. Ko smo šli sami na evropske volitve, smo doživeli poraz, ko smo iskali to varianto v okviru koalicije, ali bodi si z NSE-jem, bodi si z SDS-om, smo evropskega poslanca dobili. Tako da ne vem, zakaj bi menjal princip, če prinaša nek rezultat. Konec dneva. Dobro. Se pravi, kot ste rekli na začetku, 2. septembra imate klauzuro. Drži. Takrat bo jasno, s kom bo se šli na evropske. Takrat bomo zelo kritično pretehtali vse te stvari, ki so na mizi in se nekako že odločili. Ja. No, to je zelo kmalo, ne? Se pravi, v prihodnjih dneh se boste zdaj sestajali z... Glejte, vsak je odgovoren, če so volitve junija, prihodno leto, se kampanja treba začeti že takoj po novem letu ali pa že mogoče malenko sprej. Vse to vemo, kako stvari delujejo v politiki. Takrat boste približno eno leto na čelo te stranke, ne? To sem že zdaj. Ste že? To sem že zdaj. Začetek julija. Obeležujem ravno prvo obletnico delovanja. Kako to, da ste se odločili, da boste...
kandidira za predsednika SLS in mogoče nekatere druge stranke, s katero ste bili v preteklosti povezani. Vemo, da ste bili asistent pri evropskem poslancu Lojzetu Peterletu. Potem ste sodelovali pač z Zdravkom Počivalškom konkretno. Tudi ta stranka je zdaj ravno kar menjala vodstvo. Kje ste našli pravzaprav kot Ljubljančan SLS? SLS je našel mene. Mogoče lahko tako rečem, tudi najbolj smešno je, ko me veliko krat mi dobim ta očitek, da se gledajte nekmečki predsednik SLS-a. Ja. Gledajte, malo pogledajte generacijo, prej pa vidite, iz kje naše korenine izhajajo. Tudi za vaje bo verjetno presenečene, da moj materni jezik je prekmurščina v resnici. In lahko, no, preklapljamo, nekaj, vem, lahko preklapljamo te zadeve, ampak kar hočem povedati je, da vedno sem vrednostno stal, kjer sem stal. In jaz sam sebe nekako, če se moram politično definirati, se v odnosu do družbenega dogajanja definiram kot bolj konzervativen, v odnosu do ekonomije pa bolj liberalen. In vsi te, ki ste jih našteli, od Lojzeta, ki mi je dal prvo priložnost, in moram reči, da je bil eden izmed prvih, ki je ta, bom rekel, nek talent prepoznal, tudi kasneje do Zdravka Počivalška, ob vseh teh ljudeh sem se mogel jaz nekaj naučiti. Sej pogledajte pa v slovenskem političnem prostoru, od koga se pa zares lahko učiš. Če se grem učiti od Janeza Janše, bom verjetno mogel postati član tiste stranke. Ne. Te ljudje so mi pa dali vsi priložnost za brušenje in nekako gradili to samo zavest na pravih temeljih. In to je to. Od Lojzeta sem vnesel marsikaj, od Zdravka, na področje ekonomije, tudi zelo veliko, oziroma on je imel predvsem dober sistem, kako določene stvari udejanjiti. To je v politiki je neverjetno. In potem te izkušnje priplavajo nekako na kup in upam, da jih bom znal tudi sam do neke mere ne samo unovčiti, ampak v resniči do tega, da lahko kaj naredimo. Rekli ste, da ste na področju gospodarstva liberalen. Kakšen je vaš odnos do ideje o tem, da ne bi bilo članstvo v kmetijski zbornici več obvezno? To zdaj ste zajadrali na drugo temo. Tukaj zdaj lahko gledate eno drugo bitko, ki je v ozadju. Ta oblast, ki jo imamo, je izrazito šla napadati, bom rekel, interesno združene desnice, če temu lahko tako rečem. In strateško grejo korak za korakom uničevati te stvari, ki se nekako tičejo ali podeželja, ali podeželja, ali regij, ali česarkoli. Zaradi tega, da centraliziraš in lažje obvladuješ. In to je zmeri ta bitka levo-desno v Sloveniji. Kmetijski sektor je eden izmed teh. Ne, jaz mislim, da to prihaja predvsem kot bumerang, zaradi tega, ker so se kmetje uprli vladi, ker so šli protestirati in potem vlada na mesto, da bi jih slišala, ali pa kmetijsko ministrstvo, da bi jih slišalo in udejanilo vse napore, da uresniči teh njihovih 15 zahtev, gre v maščevalni politični korak in uničuje tisto, zdaj pa, gledajte, zato ker ste nam pa se drznili upreti, vas bomo pa uničili. Dobro, ampak govorimo o obveznem članstvu. Članstvo je še vedno lahko prostovoljno, ne? Vem, ampak to je dejansko uničenje zbornice, predvsem pa kar se dogaja v ozadju, kar ne govorimo samo o obveznem članstvu, pa govorimo tudi o svetovalni službi. In če ministrstvo hkrati vzame svetovalno službo in naredi članstvo prostovoljno, potem je v bistvu zbornica konec. Ste rekli pa, da to ni edini primer. Kaj ste še recimo opazili, da se je Golobova vlada lotila načrtno uničevanja centrov moči desnice ali pa desne sredine? In se pogledajte, se takoj imamo to centralizacijo proti regionalizaciji. Ne? Tukaj ni. Takoj se odreže vse ideje, ki so mogoče nekje izven vsega. Golobova vlada, dobro, to delajo strateško, predvsem pa, ker delajo oni strateško, delajo pa v tem, da gradijo monopole. Tam se nekako, se to je težava slovenske politike, pa bom rekel, levo in desno je precej krat enako, ampak vnaprej se vidi, katere so interesna združenja, ki so nekoga postavila na oblast in potem je dovoljeno vse. Hkrati se pa potem meče ocvirke ljudstvo zaradi tega, da se ljudje kregajo med seboj, da oni pač te monopole se stavijo. Ocvirke katere? Kje ste kakšen ocvirk zanašli v teh dneh? Ocvirk v teh dneh, pa se jih je polno, se je ne mogoče samo v teh dneh, ampak gledajte, če želim jaz imeti energetski monopol in želim spraviti skozi zakone, ki bodo omogočale fotovoltaiko, absolutno posod, ki bodo, ne vem, omogočale gradnjo ali oziroma, ki bodo zamaknile drugi blok, ki bodo vse te stvari naredile, bom seveda v prvo vrsto poslal levico, ki bo skočila, ne vem, s čebinami, z muzejem osamosvojitve, s kakršnokoli drugo neumnostjo. Ljudje se bodo kregali okrog tega, hkrati v zadju bodo pa
naredili tisto, kar je treba. Mogoče eden izmed takih primerov zadnje čase je ravno ta zakon o živalih. Veste, ljudje se kregamo o nutrijah, ljudje se kregamo o tem, kdo bo lahko hodil na dvorišče, čisto potiho se pa sprejel ta zakon o recimo lažjem umeščanju energetskih objektov v prostor. To je kritika na novinarje, ne? Da ne opazimo. Ne, to ni kritika na novinarje, to je pač tako, to so pač pravila igre, ki smo jih postavili v Sloveniji, ne? In tukaj imamo, bom rekel, še veliko, veliko priložnosti pred nami oziroma dela. Če se premaknemo še na eno aktualno temo, država je zajela močno deževje, ki bo povzročilo veliko škode tudi v kmetijstvu. Kakšen se vam zdi prvi odziv vlade? Jaz bom rekel, sej ne morem reči, da se ne odzivajo. Sej seznanili so se situacijo, zelo veliko je bilo teh PR izletov tudi na teren. Si vsi ženejo k srcu, ampak potem so dejanja tista, ki štejejo. Če nekako vlečemo sporednice s tem, kar se je dogajalo lansko leto. Lansko poletje je bilo zaznamovano sušo. Glejte, kmetje so dobili izplačeno pomoč le julija letos. Pa še to, zadnjič me je klical en prijatelj štajerskega konca, ki ima precej veliko kmetijo, ne bojo ničlo praktično 3/4 travinja, se mu je posešilo. In on je mogel dokupovati potem seveda za krmo, za hrano in tako dalje. Veste, koliko smo zračunali pomoči? 20 evrov. Dobro, ampak verjetno to je tudi zaradi preteklih sistemskih zakonov, ki so kakršni so bili. Ja, pa ne, ampak veste, to so vse izgovori za mene. Pri nas mislim, da manjka strategija oziroma kaj želimo s temi sektori početi in kako želimo te sektorje. Pa ne samo kmetijstvo, to velja tudi glede drugih zadev, tudi glede ekonomije pa vsega. Mi nekako radi bi sedeli na dveh stolčkih, ampak ne vemo, kaj bi pa potem podpirali, pa česa ne bi, pa zmeri pa izvisi potem na koncu tisto, kar je najbolj najpomembnejše, to je človek. A veste, sej zdravstvo, kregamo se okrog zdravstva, ampak storitev za bolnika se ni izboljšala. Kregamo se okrog pomoči zdele, kmetijstvu, škoda, vse skupaj, ampak hrana na policah, a je res lokalna, je kvalitetna, a je najboljša, ali bo tega če dalje manj. In tako naprej gremo lahko v bistvu po vseh segmentih in jih analiziramo. In lahko vidimo, da povsod smo vse gliharski. Povsod ni tiste odločitve, zdaj bomo pa potegnili, šli v to smer in se borili za to do konca. In kmetijstvo je zelo boleča tema, kar se tega tiče. Poleg tega so določeni sistemi postavljeni popolnoma napačno. Glejte, poglejte čez mejo v Avstrijo, večina subvencij gre v ravninske kmetije pri nas, manjšina v gorske oziroma tiste, ki imajo otežene pogoje pridelovanja. V Avstriji je ravno nasprotno, tam gre 70% vseh subvencij tja. In potem seveda dobimo začarane kroge odvisnosti, in tako naprej in smo tam, kjer smo. Se pravi, da ste razočarani tudi nad ministrico Šinko, ki je sicer ne bi dobro poznala probleme kmetijstva, glede na to, da je dolgo časa vodila. Glejte, teorija je nekaj, prakse pa nekaj popolnoma drugega. In rad bi videl, oziroma jaz pri vseh teh rečem, tudi Bešič Loredan je bil zelo podoben primer. Vsi, ki so imeli v preteklosti precej idej, kako bi se lotili določenih stvari, pa jih zdaj, kot da bi pozabili na nje. Škoda. To je tudi vprašanje integritete vsakega posameznika. Ampak, kar jaz vidim, pa naj mi gospa ministrica oprosti, se ona ni faktor odločanja. Ona praktično nobene večje odločitve. To zdaj govorite glede te kadrovske zadeve, ki se dogajajo tudi z gospodom Posedijem. Ne, kadrovsko, tudi z gospodom Posedijem, ampak govorim o tem, da ona praktično, gledajte, tisti intervju me je zelo presenetil, ko je bilo ravno o tem zakonu o živali, ne. Kako ona kot ministrica ni videla zakona prej, predno je šel v proceduro. To je bil sicer poslanski zakon, ne? Vem, da je bil poslanski zakon, samo si vemo, kako se, če jih uloži koalicija, je verjetno kako usklajevanje prej narejeno, ne? Ampak da grejo te stvari mimo tebe, mimo tvojega segmenta, mimo tvojega sektorja, ki bi ga mogel načeloma obvladovati, pa rešitve dajati ti ali pa diktira tempo ti, potem je to zelo slabo. Kaj je to potem, če za odstop? To je njena osebna odločitev. Jaz mislim, da vsi te odstopi, vsi te zadeve samo konsolidirajo koalicijo oziroma krepijo njihova pogajalska izhodišča. Ne, če se zato, da se stopimo iz tega kupčka, o katerem sem prej govoril, kupčka gnoja, in se pogovarjamo o tem, kar je. Pa se so kmetje povedali, gledajte, tisti zahteve, ki so, to so realne bolečine, to so vsak dan se soočajo s tem. Zakaj aroganca politikov z ene strani pa rečejo, ne, se jaz boljš vem, kot ti, kaj je narobe s tabo, pa boljš vem, kaj moraš ti narediti za to, da boš
zato da boš preživel. No, ampak če se prav spomnim, tudi prejšnja vlada se je rahlo kdaj arogantno obnašala Seveda. V tem primeru do kmetov. Čemu Seveda. To pripisujete? To je pač to, da SLS ni v parlamentu, ne mora drugače odgovoriti. Noben teh tem ne poriva zares naprej, pa nobenih zares ne čuti. Se gled, ravno zdaj je bil en banalen primer. Mi smo dali 26. julija izjavo ravno ob tej pomoči. Neke štiri točke smo rekli, kaj mislimo, tudi da bi mogla politika narediti. Tako je. Pa tudi glede uvoza žic z Ukrajine. A veste, Evropska komisija je naredila dumping cen. In mi mirno gledamo in rečemo, aha, ok, na to pristanemo. Poljaki se pa borijo, Mađari se borijo, pa tudi Slovaki. Ne? Ampak glede, kaj se zgodi. En teden kasneje, pogledajte izjavo SDS, klic poslanske skupine, praktično prekopirane naše točke in poziv ravno tako Robertu Golobu, kako naj ukrepa. Kaj je to poskus prevzemanja vaše volilne baze? Ne, poskus prevzemanja teme, ampak hotel sem reči nekaj drugega, da se noben zares ne zaveda teh problemov, oziroma da nobenmu temu te problemi zares niso blizu. In tako, kot sem rekel, če imamo mi to kredibilnost, da lahko prvi te probleme spravimo na plan, jih tudi spravljamo. Te zdaj povedati, glede na to, da ste rekli, uvodoma sem že rekla, zakaj je zdaj SLS zanimiva, ne? Da boste do 2. septembra že natančno vedeli, s kom ste najprej dogovorjeni, s kom se boste najprej slišali, z Janezom Janšo oziroma njegovimi operativci. Slišati je, da so kar dejavni na terenu pri prepričevanju nekdanjih in sedanjih članov vaše stranke. Da... Bi si drznili z imenom in priimkom našteti te operativce? Recimo Franc Kangler mi je rekel, da se precej pogovarja z, on ne bi bil eden od operativcev na terenu, da se precej pogovarja tudi s sedanjimi člani SLS-a, glede tega, da bi se odločili za sodelovanje. Seveda se tudi ne Franc Kangler. Veste za to, ne veste? Vem za to, vem za te stvari. Zdaj, na srečo pa ljudje s terena. Povem, ne, to je tako, da primerjamo informacije, bolj v tem smislu. A imate enake? Imam enake, ja. Okay. Kar se tega tiče, glejte, ja, nekateri ljudje pa naj me ne zamerijo dotični, ampak če bi se toliko časa ukvarjali z SLS-om, kot se zdaj ukvarjajo s prepričevanjem članov SLS-a, najprej stopijo drugam, bi bil danes verjetno tudi SLS v parlamentu. Okay. In mislim, da sem s tem marsike povedal. Jaz sem vas vprašal, s kom ste se nazadnje slišali? Ne, ko bo odločitev sprejeta, glejte, bomo... To ste že povedali. Bom jaz vse obvestil sočasno. Jaz sem načeloma tak, da te stvari, da sem transparenten. Odločili se boste verjetno še potem, ko se boste pogovarjali, ne, z obema stranema ali pa s tremi stranemi. Ne. S kom ste se nazadnje od teh akterjev, recimo iz Logarjevega kroga, SDS-evega pa NSE-evega? Kdo je bil zadnji stik? Ker vrnili ste se z dopusta, no, še to dopovem. Ja, vrnil sem se z dopusta, zdaj moram prav razmisliti, kdo je bil zadnji stik. Okay, pa razmislite, kateri naslednji stik ste nazadnje vtipkali v telefon, da ga imate v koledar. Ne vem, verjetno mlajša generacija politična. To je to okay, ne, ampak mene to ni zanimalo starostno, ampak strankarsko. Se s tem sem odgovoril. Jaz mislim, da zdaj le, kako ste rekli, bil sem dopustniški, zdaj le verjetno v prihodnem tednu naredim krog z vsemi deležniki. Okay. Tako da. To pomeni, da bo prihodnji teden pel telefon tudi z novinarske strani, po moje. Vse to verjetno. Glejte, to je užitek na koncu dneva, sploh za stranko, kot je SLS, glede na to, kje smo bili, glede na to, da smo zelo veseli in da smo se uspeli vrniti nazaj v neko območje tega, da nas prepoznavajo kot kredibilne, je kar velik prvi preskok. Zdaj pa samo naprej dela dobro. Po prevzemu SLS ste rekli, da če ga ne bi prevzeli, bi stranka propadla pravzaprav. Dobro, tako arogantno, mogoče ne, ampak... To ste povedali na enem od podcastov. Rekel sem, da hotel sem to izpostaviti, da SLS je takrat dejansko visela. Če se ne bi našel novega predsednika, naj bi bil to jaz ali pa kdorkoli drug, mogoče je zato tako zvenelo, bi stranka se verjetno res razpustila v določeni obliki ali pa priključila drugam ali pa kakorkoli, ampak v bistvu s tem, ko je prišel nov predsednik, ki je zagrizal v to, bom rekel, do neke mere kislo jabolko in dal neko svojo energijo, svoje videnje noter, se je stranka spet konsolidirala, začela rast, kar se nas je zadnjo pokazalo tudi na lokalnih volitvah. Ker kljub temu, da noben ni pričakoval, smo bili tradicionalno spet prvi. Ne? No, ampak stranka bolj kot ne živi na račun uspeha na lokalnih volitvah, kjer pa vemo, da vse bolj in bolj zmaguje tako imenovani
neodvisni župani, ki kandidirajo s svojimi listami. Pa je to res problem samo na lokalnih volitvah ali zmagujejo neodvisni tudi na parlamentarnih? Dobro, za SLS je problem, da vam župani bežijo na tako imenovane neodvisne liste. Mislite, da bo čez 3 leta SLS še lahko samostojna stranka? Ja, zakaj pa ne? Jaz mislim, da lahko, če bomo delali stvari prav seveda v tem pogoju. Je pa, veste, jaz se držim načela, da pa dobro, to je ta, bom rekel, tudi biblijska, pomagaj si in Bog ti bo pomagal. Ne? Ampak to je ena modrost, ki je zelo pomembna. Ne? Naredi najprej vse sam tisto, kar lahko narediš, potem pa seveda rabiš še ali Božja pomoč, ali dotik sreče, ali karkoli, da se ti stvari poklopijo. In jaz, vsaj če svoje delo ocenjujem, vem, da dajem precej svoje energije noter v to, da zgodba uspe. Pa ne samo jaz, tukaj je še precej drugih ljudi okoli mene. In če se bo to seštelo, zakaj pa ne? Seveda, jaz sem zmeraj optimističen, jaz se veselim prihodnih, bom rekel, tudi političnih izzivov te Slovenije. Predvsem pa dajmo se vzeti v roke. Sej, generacija je lušna, mladi smo, polni idej, polni izkušenj. Vemo, kakšen zakon si že uspel narediti. Na resnici ni mlad, ne? Tako, ta glavni bo verjetno odločal na resnici, kako se bo zadeve zavrtele, ne? Ja, seveda bo odločal, če bo imel najboljši rezultat. Če pa ne bo tega rezultata imel, pa pač ne bo odločal. Ne? In to je ta bitka, ki jo moramo dojeti. Vse veste, tudi gledajte Konrada Adenauerja, ne? Kdaj je postal prvič kancler. Bil je že krepko v svojih 70-ih letih, pa še kljub temu so ga mogli po 14-ih letih upokojiti. In tako naprej. Mogoče še zadnje vprašanje, ali delite mnenje gospoda Danijela Krivca, poslanca SDS, podpredsednika državnega zbora, ki je za delo rekel, ki je komentiral za delo to napoved Mateja Tonina oziroma sedanjega vodstva NSi, da nikoli več z Janšo v koalicijo. Njegove besede so bile, zračenega kruha se največ poje. Bi se strinjali z njim? Jaz bi mogoče odgovoril drugače. Glejte, politični spomin, ne s kruhom. Politični spomin v Sloveniji je zelo kratek. Veliko je bilo nekih obljub, ki se jih potem kasneje nismo držali, ne? Oziroma se jih ni držalo. In to je mogoče tudi rak rana nekih zadev, kot so. Jaz mislim, glejte, dajmo vsak na mizo tisto, kar najbolje znamo. Te stvari delati najbolje in tisti, ki doseže najboljši rezultat, pomeni, da dela stvari dobro, ne? In če bo to Janez Janša, bo to Janez Janša, če bo to Matej Tonin, bo Matej Tonin. Če bo pa to Marko Balžic, pa glejte, hvala Bogu, si pa postavim spomenik, da sem vrnil stranko v parlament, pa še karkoli drugega. Boste vi nova Ljudmila Novak potem. Ne, edini je to uspelo. A končamo na tej točki z optimizmom in z željo, da se boste odločili po pameti, ko boste odločali vedno po pameti. V prihodnjih dneh. Zahvaljujem se tudi gledalcem in poslušalcem za pozornost. Vidimo se čez 7 dni.